Lepo pozdravljeni vsi skupaj in seveda tudi vsak posebej v še eni oddaji aktualno. Pa si poglejmo najprej sila na hitro, kje vse se je ustavila naša ekipa. Torej, ogledali smo si kar dve predstavi v sklopu 11. Anderličevih gledaliških dnevov, se udeležili 7. zbora članov in članic mestnega odbora za res Slovenj Gradec, obeležili svetovni dan zdravja in svetovni dan zemlje ter obiskali mega fotografski dogodek, drugi koroški dan fotografije. Na letošnjih Anderličevih gledaliških dnevih se je kar z dvema predstavama predstavila gledališka skupina Studia A. No, pred tem sem izvedela, da je bil Studio A ustanovljen leta 2006. Njihov mentor je izkušen igralec in režiser Aleksandar Čeminski, ki kreativni proces v studiu vodi na podlagi določenega programa. No, naj povem, da je to edina tovrstna gledališka skupina na Koroškem, v njej pa je bilo do sedaj dejavnih okoli 30 igralk in igralcev. Na Anderličevi dnevi so se predstavili za delom ljubezen in šaljive slike Alfresko ter s predstavo Sluškini. No pa si poglejmo nekaj utrinkov. Nadaljujem z lokalno politiko, slovenjgraški odbor stranke Zares je izvolil delovna predsedstva. No, pred izjavo predsednika odbora naj povem, da me je predvsem zanimalo, ali bodo v mesecu oktobru imeli županskega kandidata, vendar žal tega odgovora nisem prejela, čež da morajo o tem še temeljito razmisliti. Zdaj pa si poglejmo izjavo gospoda Borisa Raja. Čaka nas v letošnjem letu kar nekaj sklopov pomembnih političnih nalog. Prva je seveda približujoče se evropske volitve, kjer bo naša stranka nastopila. Se kaže tako, da bomo nastopili z lastno listo, katere nosilka bo magistra Darja Radič. In seveda v tem smislu že sedaj naš mestni odbor sodeluje v fazi zbiranja podpisov podpore za udeležbo. Moram reči, da smo doslej bili zelo uspešni. V naši občini smo zbrali že sami preko 150 podpisov. Seveda lahko tudi povem, da bo naša kandidatka prišla v našo občino tudi v naslednjem tednu. Datum bomo še naknadno sporočili in se bo tudi predstavila pri naši stojnici, ki jo bomo še enkrat postavili pred upravno enoto. In seveda potem sledi predvolilna kampanja za evropske volitve. V okviru te kampanje bomo v našem mestnem odboru organizirali javno prireditev. Predvidevam, da v centru mesta Slovenj Gradec, na kateri bo predstavljena celotna naša lista kandidat in kandidatov in seveda tudi, kar je zelo pomembno, naš evropski program. Kar se pa tiče mestnega odbora Slovenj Gradec, pa nas čaka za nas v tem letu najpomembnejše dogajanje. To so pa seveda lokalne volitve, za katere predvidevam, da bodo nekje v mesecu oktobru. Takrat pa seveda sledi, v tem smislu sledijo priprave v okviru našega mestnega odbora. Pripravili bomo temeljiti tako kot vedno dober predvolilni program, ki bo seveda napisan ne na kožo naše stranke in ne na kožo naše konkurence, pač pa na kožo potreb naših občank in občanov. Temu seveda sledi program prireditev in naših aktivnosti v okviru predvolilne kampanje in seveda, kar je tudi zelo pomembno, pripravili bomo volilne sezname, torej liste za vse tri volilne enote v naši občini. Že danes smo ugotovili, da smo dovolj močni in imamo kvalitetne kadre za to, da bomo lahko v vseh volilnih enotah nastopili s polnimi listami svojih kandidatk in kandidatov.
in da pričakujemo, da bomo dosegli cilj, ki smo ga danes tudi sprejeli na tem sestanku, to pa je, da v mestni odbor oziroma v občinski odbor pač pridemo vsaj z tremi občinskimi svetniki in svetnicami, bomo videli. Četrtna skupnost Stari trg, četrtna skupnost Center in turistično društvo Slovengradec so v počastitev Svetovnega dneva zemlje pripravili zdaj že tradicionalno prireditev Porosce v mesto. No, da v tem duhu delujejo skozi vso leto, nam je zaupal predsednik turističnega društva Slovengradec gospod Peter Cesar, no tokrat pa so Svetovni dan zemlje združili s tekom miru in efekt oziroma učinek ali morda bolje rečeno obisk je bil nevreten. No, zdaj pa si pogledamo izjavo predsednika turističnega društva Slovengradec, gospoda Petra Cesarja. No, letos smo ponovno v sodelovanju s četrtno skupnostjo Center in pa Stari trg mesto pripravili ta dogodek na pobudo Tatjane Krejan Košan in ljudje so ta dogodek sprejeli, malo smo ga razširili in na današnji dan pa je to združeno tudi z tekom miru, ki ga pripravlja zdravstvena šola. Tako da tu na trgu je resnično vrvež, smo veseli, tu so naše stojnice, tu so stojnice vrtnarjev, privabili smo tudi društvo kmetic Mislinske doline, nekatera ostala turistična društva iz naše občine oziroma iz naše doline, tako da je en prispevek življenju, dogajanju tu v mestu, tu na Trgu Svobode in pa nekako začetek v to letno, poletno udejstvovanje v našem mestu. Glavna stavalka. V Mladinskem kulturnem centru v Slovengradcu je potekal mega fotografski dogodek in sicer z naslovom Drugi koroški dan fotografije. No več pa z gospodično Metko Jeromelj, predsednico fotokluba Koroška. Današnji dan je dan koroške fotografije in sicer je že to drugi po vrsti in danes lahko vsi obiskovalci kar nekaj stvari tukaj vidijo. Najprej naj poudarim, da so prišli oziroma so se odzvali vsi razstavljavci, kateri so bili lansko leto in tudi nekaj novih je.
Tudi na predavanja smo povabili zelo zveneča imena, tako da priporočam prav vsem, da pridejo. K sodelovanju pa smo povabili tudi fotookrožek iz Rave na Koroškem, ker so zelo perspektivni, imajo zelo dobro mentorico Sonjo Buchwald. In tudi na ogled bodo starinski fotoaparati, ki jih razstavlja Mirko Kogelnik. Drugače pa sam dogodek se bo nekako v tiste prave smernice razvil okrog ene ure, saj takrat izbiramo obraz Koroškega dne fotografije. Na voljo je 5 deklet in samo ena izmed njimi bo osvojila ta časten naziv. Seveda so zelo bogate nagrade, zato so dekleta kar malce tekmovalna med seboj. Odkud torej tih 5 deklet, kaj je pravzaprav njihova naloga? Njihova naloga je predvsem, da mi smo naredili en predizbor, da se pokaže, kako nastopajo pred samim objektivom, kako če znajo koketirati, da nimajo dobena problemov z samo postavitvijo. Pomembno je, da je, ima mehek obraz, da so prijetne poteze in da privlači, da ko jo pogledaš, da je to to. Drugače pa dekleta prihajajo 3 iz Koroške, 2 pa iz Novega mesta. No, sicer pa bistvo fotografije vsekakor ni v aparatu. Fotoaparat je le delovno sredstvo, kot na primer pri pisatelju svinčnik ali računalnik. Pa si ob koncu prispevka poglejmo, kako in seveda tudi s čim so fotografirali v preteklosti. Nadaljujem s prispevkom iz obrtno-podjetniškega sejma v Dravogradu, katerega je pripravila kolegica Anita Špringer iz KTV Dravograd. Lepo pozdravljeni. V nedeljo ob 19. uri je obrtno-podjetniški sejem, ki je potekal 3 dni v Dravogradu, zaprl svoja vrata. Povabili smo seveda v studio tudi gospoda Eriha Berliča, ki je bil predsednik organizacijskega odbora, da ga malo povprašamo, kako so zadovoljni s potekom sejma. Lepo pozdravljeni. Tako, lepo pozdrav tudi z mojega imena. Povejte tako na hitro, zdaj je dan po sejmu, kako bi lahko rekli, kakšna je ocena? Ocena sejma je primerna času, sedanjem času, tako da z samim štartom sejma v petek smo bili zelo zadovoljni glede obiska šolarjev, srednjih šol in osnovnih šol. Soboto je bilo malo žalostno, ogromno restauracij je bilo razočaranih napram obiska. V nedeljo nam so pa popestrili harmonikaši za svojo točko in tudi obisk sejma je bil zelo hvaležen. Sicer je bilo okoli 20 razstavljavcev, 7 šol, predstavljalo 21 poklicev. Tako. Ste z samim številom obrtnikov oziroma razstavljavcev zadovoljni? Ne. Pričakovali smo več razstavljavcev, večjo podporo ze strani obrtniških, zbornic, močnih. To se nam je pokazalo, da se razstavljavci sami niso dovolj odzvali, niso podprli sejm, kot tudi manjkali se vključne osebe, na samem štantu. Ogromno bilo pritožb, da ni samih predsednikov, območnih zbornic, tako da tu bomo mogli sam s odbor, sejemski odbor, pač doreti stvari, kaj se je dogajalo. Kako mislite vzpodbuditi, recimo, da bi se prihodnje leto odzvalo več razstavljavcev? Med samim sejmom smo se člani odbora že sestajali in dogovarjali. Ena prošnja je, da bi župani Koroške regije podprli sejm finančno
in s tem bi lahko tudi same prostore znižali na minimalne cene, na minimalni strošek. Tudi obiskovalce, kot sva omenila, nekako ni bilo v soboto, sploh je bilo eno mrtvilo. Tako, gledajte, moje mnenje je, premalo je bilo samih obrtnikov, predstavitev poklicev, ljudem tudi ni bilo, ne vem, prav zanimivo, a ne? Če bi bilo 40, 50 ali tudi več restauravcev, bi tudi ljudje rajši prišli. Ne? Za lansko leto ste na tiskovni konferenci dejali, da je vzrok bil odmaknjen dvorec, zdaj je sejem bil v Dravogradu. Oziroma... Tako, lokacijsko smo ga spremenili zaradi tudi parkirnih prostorov. Je bilo pa tudi manj obiskovalcev sedaj v te dvorani. Moje mnenje, moje osebno mnenje je to, da več kdo si je prišel celo pogledati dvorec, ne? Kot sam dvorec in istočasno tudi sejem. Ne? Je bilo pa v petek več obiskovalcev, kar se tiče šolarjev. Prejšnja leta smo jih imeli okrog 200-250, sedaj je bila številka tam od 600 do 700 otroka. Ne? Tako da otroci so si prišli poklice pogledati, svoje štante ogledati in tu je bilo en cilj dosežen. Ne? Cilj za soboto ga pa nismo dosegli. Ne? V tem tednu se boste sestali člani organizacijskega odbora in malo prevetrili, kaj se je dogajalo, morda tudi kakšne smernice za naprej. Tako, smernice za naprej, ideje od obrtnikov, šel je anketni vprašalnik, želje, kaj moramo spremeniti, da se še ogromno narediti na tem sejmu, da bo ljudem bolj zanimiv. Pogrešal sem tudi vrtnare, pogrešal sem ostale obrtnike, takšne priročne za cvetjem in če bi to bilo, bi tudi sedaj v tem času se sadi, se vrtne rože za vrtove uporabljajo, za korite in bi bilo bolj zanimivo. Ne? Skratka, če zaključiva, o podrobnejših informacijah seveda bomo še poročali, ampak sejem, obrtni sejem v Dravogradu ostaja tudi prihodnje leto. Trenutno še je odločitev takšna, da bo sejem ostajal tudi prihodnje leto s tem, da bi prosili ostale obrtnike, da ga bolj podprejo, da se bolj prijavijo in da zapolnimo dvorano z samimi poklici. No, naj povem, da bomo vse obsejemske prireditve, ki smo jih spremljali tudi z našo kamero v tem tednu, še predvajali. Tudi tisto, kar čez vikend še niste videli. Morda samo zaključna beseda. Tako, jaz bi se v imenu obsejemskega odbora zahvalil vsem restauravcem, vsem srednjim šolam za promocijo poklicev in istočasno bi se ekipi KTV zahvalil za njihov trud in podporo pri tem sejmu. Oddajo zaključujem z ostrim oziroma kritičnim pismom koroških gospodarstvenikov, koroških politikov kot tudi koroških ustanov, v katerem vladni odnos do reševanja prometne problematike ocenjujejo kot skrajno neresen. No, seveda sem govorila tudi z uradom pri premijejki za stike z javnostjo, ki mi nekih konkretnih odgovorov pravzaprav niso dali, tako da seveda računam na več odgovorov že v prihodnji oddaji. V tem trenutku pa vam voščim le še srečno.